Slovensko društvo za umetno inteligenco nam je pripadla čast, da organiziramo premierno evropsko poletno šolo iz umetne inteligence. Močno prijetno nas je presenetla udeležba na tej konferenci, zanimanje je bilo res ogromno, na koncu smo celo mogli prijave zapreti, kar se v začetku niti približno nismo mislili. Vsega skupaj imamo preko 630 udeležencev, približno 50 od tega jih spremlja nadaljavo online. Imamo 60 predavateljev, ki bojo imeli 36 tečajev in predavanj. Vsega skupaj imamo udeležence iz 42 držav, torej iz celega sveta so prišli sem v Ljubljano poslušati te tečaje. Namen naše šole je, da najnovejše in najpomembnejše dosežke na področju umetne inteligence predstavimo novim generacijam mladih raziskovalcev, znanstvenikov in jih pripravimo na prihodnost umetne inteligence, na njihovo in našo prihodnost. Znanost je izjemnega pomena za našo družbo, predvsem za zmožnost naše družbe, da se odzove na izzive, s katerimi se sooča naš mladej. I think the greatest challenge today in artificial intelligence is how do we realize the full potential of artificial intelligence, which is largely positive, for example, in health, in education, employment industry, there's many, many positive impacts that can be made. And at the same time, avoid any negative impacts, for example, on privacy, on fairness, those other societal areas, other ethical issues may be impacted as well. Družba, predvsem pa pravo, mora tehnologiji nastaviti zrcalo, torej ogledalo. Takšne razprave so nedvomno samo plus in lahko pripomorejo k temu, da se bomo vsi skupaj veliko bolj zavedali kot danes se, kje so pasti in kako jih ne obiti, ampak kako narediti, da bo tehnologija služila družbi. Naj poudarim takoj na tem mestu, jaz nisem pristaš zaviranja razvoja modernih tehnologij, ampak sem pristaš tega, da se vsi skupaj pogovorimo, v katero smer želimo, da tehnologije gredo, sama osebno si zagotovo želim, da gredo v smer, ki bodo pomagale človeštvu, ne pa recimo tako kot smodnik naredile škodo človeštvu.